Muzej Ribnica in oddelek za etnologijo in kulturno antropologijo Filozofske fakultete v Ljubljani sta v oktobru leta 2014 izvedla prvi etnološko-raziskovalni tabor v Slemenih s poudarkom na stavbni dediščini. Tekom večmesečnega dela na projektu je bilo pridobljenega veliko gradiva, pomembnega za nadaljne preučevanje, predstavljanje in ohranjanje dediščine. Bilo je obdelanih 11 vasi, in sicer Ortne, ki pripada Velikim Poljanom krajevne skupnosti, potem Praproče, Maršiči, Rigel, Pusti hrib, Gašpinovo, Hojče, Graben, Hudi konec, Preska in Sinovca, ki pa pripadata občini Sodražica in krajevni skupnosti Sodražica. To je nekako smo obdelali eno tretjino naselij krajevne skupnosti Sveti Gregor. Pri projektu je sodelovalo skupno 11 udeležencev, od tega 7 študentk, 2 prostovoljni pripravnici in 2 strokovni mentorici. Mentorca študentom je profesor dr. Mateja Habinc, ki je nadomestila profesorja Bogataja, in nekako smo tudi skupaj z njeno asistentko Ano naredili te evidenčne liste, na katerih je temeljil popis stavbne dediščine, kamor smo zapisali oziroma postavili vprašanja, kako se imenuje pri hiši, domačo ime, rod, potem katere stavbe zauzema, domačija, ne samo hišo, recimo ponavadi tudi skedenj, kozovc, kašče so bile včasih, svinjaki, ne, in potem seveda tudi življenje v hiši, ne, kaj se je dogajalo, medsebojna pomoč, praznovanja, običaji, šege, kdaj so se ljudje največ hodili en do drugega. In nekako tam smo tudi ugotovili, kaj je bilo osnovno gonilo preživetje in življenje v Slemenih. Nekako bi rekla, do začetka 70-ih let prejšnjega stoletja so se ljudje v glavnem ukvarjali s kmetijstvom. Vendar ne smemo pozabiti, da je kultura bila v Slemenih vedno doma in znanje. Profesorica doktorica Mateja Habinc z oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani je predstavila, kako je potekalo etnološko raziskovalno delo na projektu Slemena. Samo delo je bilo zasnovano tako kot večina etnoloških raziskovalnih delavnic, se pravi več dni, s tem tudi, da študenti ponavadi in tako je bilo tudi tukaj bivajo na terenu, se pravi tistega, ki ga raziskujejo ali pa vsaj v njegovi bližini, tudi zaradi tega, ker je to najbolj praktično, ker pomeni najmanj časa, ki ga porabiš za to, da prideš do tistih hiš in ljudi in tako, ki jim greš na obisk in potem tudi, da hkrati že gradivo, ki ga recimo v enem dnevu zbereš, potem v enem prostoru tudi urediš. In na tej konkretni delavnici je to pomenilo, da dejansko od jutra do večera so punce hodile na okrog do ljudi, s katerimi se je Polona že vse okvirno prej dogovorila, da pač omogočijo raziskovanje, sprejmejo jih v hišo in potem so snemale pogovore tisti ljudje, ki so bili pripravljeni sodelovati, fotografirale, izpolnjevale evidenčne liste in potem zvečer, po noči v bistvu, je sledilo pa še urejanje tega gradiva, ki je bilo čez dan pač zbrano, potem pa še zelo velik del je pa naknadno padel na plečo muzeja Ribnica, ker je bilo vso to gradivo potrebno pol dokončno še urediti sistematično, ne vem, transkribirati vse te pogovore, posnete, tako da ogromno delo je bilo potem tudi še dejansko po sami delavnici za narediti, za opraviti, zdaj je to zaključeno. In zakaj so se v muzeju Ribnica odločili raziskovati stavbno dediščino? Ker tako kot sem rekla, v hišah se dogaja vse. Osnovne prelomnice življenja, rojstva, poroka in smrt. Tukaj so osnovni mejniki in medsebojna pomoč, ki je bila in je še vedno tukaj zelo živa, je tista, ki je gonila preživetja in tudi videnja navzven pokrajine dojemanja ljudi. Glavni namen in cilj projekta pa je bil sistematično preučiti najstarejši del prostora občine Ribnica. Zaradi tega, recimo, ker je že po zemeljskem površju to najstarejši del Ribnice in mogoče zaradi tega so ljudje malo drugačni. In ko ste se vozili ali pa ko ljudje bežno lahko pridejo, vidijo, da so neka mehna naselja, recimo po Ribniški dolini imamo velike vasi ali pa kakorkoli,
dovolj ne, velike gručaste vasi, tukaj so pa mehna naselja, zaselki, ki so se oblikovali na teh slemenčkih, gričih, zato se imenujejo slemena. Ne. Ob koncu Polona Rigler Grm še pove, da se bo projekt etnološko-raziskovalni tabor slemena še nadaljeval. Pričakujemo, da bomo to nadgrajevali, se imamo v programu v letošnjem letu, drugo tretjino in zadnjo tretjino v letu 2017, enako v sodelovanju z etnologijo.